raje odpreti oziroma počakati, da vidimo, kaj se bo zgodilo. Kje je to? Kam gremo? Kam gremo? Bomo solidarni še naprej, ker edino solidarnost nas lahko reši, ker očitno, da zakoni še vedno niso pravični. Bomo šli, ko se tukaj zadeva konča, bomo šli na policijsko postajo in počakali pred policijsko postajo naše kolege, prijatelje, sodelavce, da vidimo, kaj se z njimi dogaja.